Živijo, Mateja. Zdravo, pozdravljena. Živijo. Hvaležna sem ti, da si se odločila, da posnameva ta intervju in hvala, da boš delila svojo podjetniško pot še z ostalimi. Predlagam, da se kar sama malo predstaviš za začetek. Seveda, z veseljem. Jaz sem Mateja Bračič. V bistvu moja poklicna pot me je pripeljala do tega, da sem si pridobila par nazivov, kot so, da sem profesorica andragogike in pa magistra profesorica pedagogike in sociologije. Hkrati imam pa v bistvu ogromno izkušenj na celi vertikali poučevanja, od najmlajših do osnovnošolskih, srednješolskih in pa odraslih, zaradi tega, ker sem si v bistvu pridobila izkušnje z delom na več različnih področjih, tako preko prakse, kot tudi preko veliko prostovoljnega dela. Tako da v bistvu jaz imam pa še srednjo šolo, imam srednjo vzgojiteljsko narejeno, tako da v bistvu imam celo vertikalo tudi, kar se tiče strokovnega področja, pokrito. Mi je pa v bistvu dosti več dalo to, da sem jaz si pridobila izkušnje, da sem šla med ljudmi, da sem si pridobila v bistvu praktične izkušnje na terenu. Poleg tega sem v bistvu tudi delala prakso na Severni Irski, tako da sem dobila še internacionalni pogled, torej sem lahko videla malo primerjavo našega sistema in njihovega sistema in potem dobiš večji vpogled to, kaj mi imamo. Mogoče malo bolj ceniš to tudi, kaj mi imamo, na kakšen način se približujemo otrokom in da v bistvu lahko tudi še veliko več naredimo, ampak tudi veliko že imamo. In kakšna je, na primer, največja bila razlika, vsaj v tebi opazna, med Severno Irsko in med Slovenijo? V bistvu sam sistem šolskega sistema, ker pri njih začnejo z osnovno šolo, primary school, že z 4. letom otrokovega življenja. Torej v bistvu to pomeni, da tako male otroke dajo že v šolo, dajo v uniforme, ampak so v bistvu tam precej bolj vljudni, precej več je poudarka na njihovem področju matematiki in angleščini, sploh v teh zgodnjih fazah poučevanja, medtem ko mi začnemo pri 6 letih in nimamo uniform, in pa tam je še precej bolj religiozno obarvano šolstvo. Zelo veliko je zasebnih šol v primerjavi s Slovenijo in tudi tam imaš potem tudi v šoli možnost, da se religiozno udejstvuješ, medtem ko tukaj ni toliko veliko šol v Sloveniji na ta način. Je bila pa zelo dobra razlika, in v bistvu sem se zelo veliko tudi naučila, na kak način tam poučujejo, na kak način mi poučujemo, kako se približati otroku, tudi tuje govorečemu otroku, kako v bistvu izziv, kako recimo potem ti angleščino predaš otroku, ki je angleško govoreč. Kako mu zdaj ti po angleško razložiš to. Ampak je potem nekako šlo, in tisto matematiko in angleščino in kako. In dajo pa zelo veliki poudarek tudi na to, da vsak dan vadijo, kako čisto pis naredijo. Se pravi, čim bolj natančno prepišejo črke in da se jim pisava zboljša skozi leta. In to še zdaj, v tem času, v bistvu delajo čisto, ker tega se jaz spomnim iz moje šole, iz mojega osnovnega. Ja, oni pa to res delajo na tem in pa res imajo zelo lepe pisave, no. Ja. Zanimivo. Pa omenila si uniforme, a je to tako? To je tako kot Harry Potter stil. Vsi imajo uniforme, ampak vsaka šola ima svojo barvo. In v bistvu vsi imajo, recimo deklice imajo krila, fantje imajo hlače, ampak vsaka šola ima potem tudi svoj znak gor in tisto šola, kjer ima svoje barve, tisto uniformo imajo. In to je v bistvu tako, da se otroci med sabo ne ločijo, to je luštno, ker nimajo nekdo ima, ne vem, te pa te znamke oblačila ali pa tega nima, to je pa mogoče dober, eden izmed boljših. Ja, iz tega stališča jaz to precej podpiram, ker ni potem te družbene raznolikosti v tem, da se v bistvu kaže z oblačili, kaj jaz imam, kaj ti nimaš, ampak vsi isti, sploh za časa izobraževanja, vsi smo na istem, vsi na isti način. Dobro. Hvala, da si to povedala. Dajva se mogoče zdajle mi kar obrniti na tvojo podjetniško pot. Kdaj si začela sploh razmišljati, da boš pa podjetnica? Jaz sem imela že nekdaj željo. V bistvu moj oče je tudi podjetnik, kar me je nekdaj gnalo, ampak je pač v čisto drugi smeri kot jaz. On je vulkanizer, jaz sem precej v poučevanju. Res nič podobno, ja? Ne, ni niti blizu, ampak sem imela pa vedno željo, jaz bi nekaj več. Jaz sem bila tudi tisti tip osebe, ki je vedno imela še polno dejavnosti zraven šole, ker v bistvu sem še vedno iskala še nekaj, ogromno prostovoljnega dela, športa, ogromnih drugih dejavnosti, kjer sem si pridobivala novo znanje, ne tistega še, ko sem imela v šoli še zraven nekaj in tudi za časa faksa, sem pa vedno imela v bistvu željo poučevati, željo pomagati, željo potem, da
ti nekomu nekaj poveš, ti nekomu nekaj razložiš in potem se mi zdi pri učiteljih, profesorjih tisti aha moment, ne? Ko vidiš, mu razložiš in njemu postane jasno in njemu se skristalizira vse in to je to, kar mi delamo in se mi zdi, da to, če to kot učitelj, profesor daš nekomu, je to tisto res. Ja, največ, kar lahko daš in tudi to, ko spremljaš otroka, ko vidiš napredek, ko vidiš, da se je spremenil, da on vidi, on začne verjeti v to, da mu bo uspel, da je on zmožen nekaj doseči, kar prej mogoče niti ni verjel, da je. In to se mi zdi nekaj najboljšega, no, kar lahko daš. Točno to. Tukaj je preveč učiteljev še zmeraj, mislim, dobro, jaz sem starš spet pubertetniku, 3. letnik, veliko učiteljev še zmeraj srečujem, ker se mi zdi, da ne želijo, da bi otroci več znali, ali pa da bi si že v osnovi zaželeli biti oni tudi nekoč te učitelji ali pa pedagogi, če se lepše izrazim. Me čudi, da še zmeraj se ni, to si ti tako dobro povzela, jaz si želim, da bi otroci več vedeli, da bi doživeli ta aha trenutek, da bi si želeli še več dobiti, pa da jih v bistvu popeljem v ta svet, ki jim lahko dam, pa nekaj novega, pa zakaj ni več takih učiteljev? Mogoče bojo s časom, ne? Ja, jaz upam, da ja, je pa pač res tudi, da je potem malo drugače, ko začneš v praksi to delati. Mogoče, ko si nadobuden študent, imaš res, pa je res težko držati to navdušenje z vsem tem, kar te bremeni poleg tega samega poučevanja v šolskem sistemu. No, to je pa res, ja, tako. Mogoče tudi pritisk, ki naredi svoje, ne. Samo nekateri se rodijo, tako kot se nekateri rodijo, da bojo pomagali ljudem v zdravstvenem smislu, se tudi rodijo na ta način, ne. Tako da nekaterim to ne pride do živega. Točno tako, ja. Moraš biti pa tak, se mi zdi, da učitelj sploh moraš poučevati srcem. Res, če imaš to, dej naprej, zakaj pa ne bi? Dajmo si pomagati, dajmo si deliti znanje, skupaj ustvarjati skupno prihodnost in to je meni nekaj najlepšega, kar lahko, ne. In tudi, recimo, no, da se za začetek, kdaj sem se opogumila, da sem odprla svoj espe. Jaz na začetku nisem imela težav, kar se tiče, da bi najela prostora, zaradi tega, ker sem že prej omenila, da imam očeta podjetnika in v bistvu mi je priskočil na pomoč iz te strani, da imam lahko svojo pisarno in da mi ni bilo treba najemati prostora. Kar je za začetek izredno dobro, zaradi tega, ker si pridobivaš stranke in ti potem nimaš skozi polno, nimaš vedno vsako uro in da bi v začetku že plačevala, ne vem, 100-200 evrov na mesec za tistih par inštrukcij, recimo, ko sem s tem začela, bi mi bilo verjetno kar precej finančno breme oziroma izziv. Sploh zaradi tega, ker mogoče pa druge službe nimam sploh na začetku poti nisi toliko fejst plačen, da bi lahko šel to. No in potem sem pa na začetku si pridobila par strank, potem sem pa imela z možem malo finančne krize v decembru, lansko leto, in sem bila jaz v mišljenju, kdaj, če ne zdaj? Kdaj bom? Skozi je bila želja je konstantno bila, vedno sem si želela še več se razvijati, izobraževati, deliti znanje, sem bila, okej, zdaj pa bom, zdaj pač očitno me je prišlo do tega, da jaz zdaj to moram narediti in jaz sem se potem lotila v to in mi ni žal. In sem potem začela, pač počasi potem rasteš, ampak je bilo pa tisto, končno, ne, končno sem prišla do tega, da sem zbrala pogum, šla v to, mi je pa tudi dosti pomagalo to, na kakšen način sem začela, je, da sem šla v bistvu na spot točko v Krško, kjer sem lahko jaz vprašala vse možno, kar je mene zanimalo. Tam so tudi zaposleni v bistvu zato, da ti pomagajo na podjetniški poti. Jaz sem potem spraševala 1001 vprašanje, ker jaz v bistvu, meni je bil sam cilj poučevati, delati znanje, kar se tiče tega poslovnega, nisem imela toliko pogleda, ne. Ampak so mi potem svetovali, tako da sem jaz potem odprla normiran način, ker sama nimam toliko veliko stroškov z potrebščinami, no, ampak imam v bistvu bolj storitveno dejavnost, tako da imam normiran način in pa na banki poslovno osebni račun. Torej, da tudi s tem nisem si nakopala dodatnih stroškov, ampak sem to nekako združila. V prihodnje pa, kolikor bom videla, da se to res fejst veča, bom pa pač ločila račune. To pomeni, da si odprla zdaj popoldanski espe, ali si odprla polni espe? Ne, popoldanski, še vedno popoldanski, zato ker jaz še vedno delam v šoli in bom pa, upam, da nekoč kmalu prišla na cel espe, zato da bom res lahko delala tisto, kar si srčno želim, predajam naprej in da me bo to gnalo, no, ker je precej težje v bistvu, da delaš nekaj, kar mogoče nisi toliko zagret za to, kar delaš, ampak še vedno delaš. In zato jaz tudi vsem polagam na srce, če se bojo, ko se bojo odločili za espe, ne bo to dejavnost, ki jih ne bo izčrpala,
temveč da jih bo nazaj nafilala z energijo, da jim bo dala tisti zagon, da jim bo dala tisto moč, tisto navdušenje, tisto, ja, to hočem. Ker, Vidiš to strast. ja, Lepo je videti to strast, a veš, ker to je ta začetek, ki si toliko želimo, ki smo prav, ki pademo v to našo idejo in to je najlepše videti. ja, se mi zdi, da to je pol kar izziv, pol nekako ohranjati, ampak se mi zdi, če Je, dobiš tisto nazaj, tisti feedback, recimo, ko te poslušajo, ko si jim zanimiv, ko se vračajo k tebi, in to je to. To vidiš, da nekaj dobro delaš, vidiš, da ljudje pridejo k tebi in to je res, no, za mene nekaj najlepšega, ko vidim tisto, da pride, pa da v bistvu me poznajo in da vejo. Tudi na ta način sem jaz pol v bistvu se širila na začetku, je bilo to, da sem objavila mojo objavo v neki lokalni skupnosti na Facebooku, ko imamo za ta naš kraj, in so me preko tega prepoznali. Poleg tega pa so vsi točno vedeli, kdo sem zaradi barve las in zato, ker sem živela v tem mestu že od malih nog. No. Okay. Tako da na ta način sem si pridobila prve stranke. In si že začela v bistvu kar preko skupnosti, krajevne skupnosti in si začela graditi v bistvu neko novo mrežo. Zdaj, kaj vse nudiš v svojemu podjetju? Pa mogoče se dajvate prvo tega dotakniti. Ja, nudim 5 stvari. Zdaj, jaz sem v bistvu to razložila na ta način, da sem jih podelila po ravneh. Prvo je za predšolske otroke. Za predšolske otroke v bistvu ponujam pravljične urice, delavnice in pa tukaj sem se povezala še z Valentino Pavlovič, ki je tudi anglistka in pedagoginja, s katero bomo potem tudi v nadaljno naredila tudi te v bistvu dvojezične urice za otroke. Tako da je na tem področju to. Vkolikor se pojavi še karkoli, lahko tudi še dodam recimo po to ponudbo. Potem druga je v bistvu za osnovnošolske otroke. Tukaj nudim inštrukcije za osnovnošolske predmete slovenščina, zgodovina, domovinska državljanska vzgoja in angleščina. Poleg tega pa izvajam delavnice za otroke na socialnem področju, na razvijanju kritičnega mišljenja in ustvarjalnosti. Ker se mi zdi, da v bistvu tudi ta ustvarjalnost precej manjka v današnji družbi. In to se želim, da bi med otroki povečali, spodbujali, zaradi tega, ker marsikdaj se bo potem treba znajti v življenju. Mi jih pa nekako zatremo, ampak zato je treba pa spodbujati na ta način, dajmo ustvarjati, dajmo kritično razmišljati, ti razmišljaj svojo glavo, kak način bi to in da jih razmišljaš, da jih ne zatreš. No. To se mi zdi zelo pomembno. Potem tretja raven je z mladostniki, se pravi srednješolsko. Tukaj pa v bistvu ponujam inštrukcije sociologije, zaradi tega to je tudi moje v bistvu zelo močno področje, in pa tudi te delavnice prilagojene mladostnikom. Se pravi, starostno prilagodim vsebine, zaradi tega, ker lahko z mladostniki na drugačen način delaš, imajo drugačne družbene probleme, imajo potem tudi drugačne stvari, katere v bistvu oni delajo in jih stvari. Recimo, oni imajo dostikrat druge probleme, kot jih imajo osnovnošolski problemi. Zato je dobro, da prilagodim. No? Potem peta raven je pa za odrasle. To pa ponujam karierno svetovanje, predavanja za odrasle, tudi na kakšnih ljudskih univerzah in na področju recimo vseživljenjskega učenja, komunikacije. In potem peta je pa to, da v bistvu hočemo vse povezati med sabo, ker se mi zdi, da edino na ta način bomo dobili neko skupnost, ki si pomaga, ki je tam en za drugega, je pa medvrstniško sodelovanje oziroma medgeneracijsko sodelovanje. To pa pomeni tudi to, da mi je v bistvu v želju in interes, da se povežemo generacije. Zato, ker eni vejo nekaj, drugi vejo nekaj drugega, če združimo znanje, lahko pa uspemo in se lahko pomagamo in se mi zdi nekaj najboljšega. To pa ne bi mogla lepše povedati. Jaz sem enkrat spremljala en dokumentarc, ko so v domu za starejše v Angliji, so vrtčevske otroke namestili noter kot nek vrtec. To je bilo tako dobro videti in otročke mehne, ki so se učili od starejših, dobili so pač njihovo to znanje pa izkušnje, pa so jim pomagali na drugačen način, in starejši, kako so v bistvu se pomladili. In to, kar si ti omenila, je dobesedno ta skupek tega, kar bi mogli medvrstniško si pomagati in v bistvu skupaj se učiti, ne? Ker seveda starejši imajo neko znanje, ki ga mi še nismo dosegali, mlajši imamo pa tisto znanje, ki pa starejši ga sploh še niso dosegali, ne, v drugi smeri.
Sej to, skupaj si lahko pomagamo in meni je v bistvu glih to glavni cilj, jaz sem tudi moto, skupaj zmoremo, ne, in da Lepo. skupaj si lahko pomagamo, da naredimo svet boljši. Da naredimo v bistvu to, da skupaj sodelujemo, ker zdaj družba je šla na bolj individualizem, ampak meni se zdi še vseeno zelo pomembno, da stopimo skupaj, ko je treba, da se učimo eno drugega, ker se lahko marsikaj naučimo. Tako se jaz učim vsak dan od svojih otrok, tako se lahko učim vsak dan od svojih staršev. Tako. Pa misliš, da je posluh za tak način? Glede na to, da si tudi omenila individualizem, ker je pač močen individualizem, ne? Ja, je, zaradi tega, ker čedalje bolj prihajamo k tem, da se družba vrača in išče tisto, kar je izgubila. Tisto, kar ni več. Ne? In recimo tudi danes se zavedamo tega, da čisto sam ne moreš uspeti. Ti potrebuješ ljudi okrog sebe, da lahko uspeš. Ti še vseeno potrebuješ prijatelje, družino, nekoga, ki bo tam. Tudi takrat, ko se ti zalomi, takrat je dobro, da imaš nekoga. Ne moreš sam. Ne? In to, da si ti čist individualist, je težko shajati. No? Težka pot imaš potem pred sabo. Ja. In to je tudi eden izmed teh načinov, ko bomo mi zdaj intervjuje. Je tudi neke vrste mreženje, podajate vi znanje za vse te gledalce, ki bojo gledali, in jaz podajam s tem možnost, da bojo lahko videli, kako je, ko nekdo začne na tak način, ko ima tako pa tako idejo, da v bistvu tudi izlučijo, mene tudi to zanima, jaz bi tudi rada na to pot stopila, kako je pa Mateji ratal. Mateja tudi, na primer, je v tej smeri delala, ne? To je idealno, v bistvu, da si lahko pomagamo. Ja. Se je v bistvu glih to, ne, da si pomagamo, da vidimo. Je pa tudi, se mi zdi, da za prihodnje podjetnike je v bistvu to, da je fajn, da se zavedajo, da vsak ima svojo pot. Vsak ima svojo pot, ki je edinstvena. In ni nujno, da bo nekomu ratal na ta način, ko je nekomu drugemu. Ampak to je čisto v redu, to je tvoja pot. In ti se moraš s tem sprijazniti, da mogoče te pa zdaj ni uspelo zaradi tega, ker te čaka nekaj drugega, nekaj prav za tebe, kar mogoče onga ne. Ampak za tistega je pa to v redu. Ne. In tudi tisto pot, ki si jo prehodu, moraš analizirati, pa reči, tukaj sem se pa to naučil, zdaj pa dajmo na naslednji poti pa nekaj spremeniti v tej smeri. Ja. Takrat mislim, da lahko rasteš, ne? In da ni nič narobe, če kakšne stvari ne zmoreš, ali pa če rečeš, tukaj ga pa nisem, ta pot pa ni bila zame. To ni nič narobe. Ja. Zato poiščeš nove možnosti. Ja, točno tako. V bistvu tukaj se spomnim na citat od Einsteina, ne? Človek, ki ni nikoli naredil napak, se ni nikoli naučil, ne? In to v bistvu je tudi pri nas, pač poskusiš, vsaj poskusi, pa boš videl, mogoče se najdeš, mogoče se ne, ampak poskusil pa si, ne? Kako boš vedel, če nisi poskusil? Točno to. Zelo lepo si vse to strnila, tako da jaz ti želim, da bi te tvoji koraki se slišali vse povsod, ker medvrstniško sodelovanje pa pomoč, to je tisto, kar sem tudi jaz želela s tem profilom, da bi si v bistvu pomagali, da bi prišli do teh odgovorov, ki jih iščemo na lažji način. Mateja, dajva se malo ozreči tega, kako ti meriš zdaj uspeh v svojem podjetju. Jaz uspeh merim na ta način, tudi to, recimo za mene je največji uspeh, da vidim ta aha moment pri učencu, ne, oziroma dijaku. Poleg tega pa to, da se ljudje vračajo in da kadarkoli, recimo tudi to mi je uspeh, da na Facebooku kdo komentira moje ime zraven, recimo ona ima to. In potem že vidim, ljudje se pogovarjajo o meni, torej vejo, s čim se ukvarjam, kaj delam, me poznajo. In na ta način v bistvu jaz merim uspešnost, prepoznavnost, tudi to, da pridejo k meni, tudi to, da mi zaupajo, recimo, mi bomo pripeljali otroka k tebi, pa se bo tam naučil, pa bo naredil. Super, pa ti verjameš v moje sposobnosti, ne, v moje zmožnosti in v to, da bom jaz naredila nekaj dobrega, ne. In to, v bistvu, to je meni, kako jaz merim svojo uspešnost, to mi tudi največ da vidim, da res lahko pomagam, da lahko prisestujem do tem, da nekdo zraste, nekdo napreduje. To je meni največje, no. Kako lepo. Zdaj, ti za svojo prepoznavnost si rekla, da tudi uporabljaš socialna omrežja. Kje se zdaj največ giblješ, kje največ objavljaš? Največ objavljam na Instagramu pod imenom Poučevanje srcem. In pa imam tudi na Facebooku, v bistvu so profil Poučevanje, predavanje in svetovanje. Tukaj nekako najbolj objavljam. Je pa res, da je v bistvu tudi to moj izziv, s katerim se srečujem na začetku moje poti. Socialno omrežja, objavljanje in tudi to, da res redno objavljam, redno delam gor v bistvu stvari, da za prepoznavnost delam. To je v bistvu ta tudi izziv na moji podjetniški poti, no, tak nekako najbolj
ti si zdaj mamica, zdaj zraven še podjetnica in ti predlagam, da si ta izziv zmanjšaš in ga prilagodiš svojim časovnim okvirom, da en dan, na primer v mesecu, se usedeš za kakšne 2 urice, pripraviš vsebino, ker tvoja vsebina bo le poučna in jo imaš lahko na zalogo, pripraviš vsebino in jo v bistvu to vsebino potem daješ skozi teden ali mesec in si jo razporediš, na primer pri objavah, pa ti bo lažje, ne boš čutila tega pritiska, danes moram še to deliti, to še nisem naredila objave, lažje boš v bistvu naredila celotno objave, no. Ja, saj to sem tudi že imela v mislih, ja, da je boljše, da si naredim tak timetable varianto, pa pač imam že vnaprej objave in se potem generirajo same, takrat, ko pač zadam, no, ampak se moram še malo bolj poglobiti v to znanje, no. Super. Ti spremljaš konkurenco? Ja, ampak jaz v bistvu konkurence ne gledam tako kot konkurence, ampak gledam na to, super, da nas je toliko učiteljev, ki učijo, ki poučujejo s srcem in gledam tudi na nek tak način. V bistvu vsi se z vsakim ne ujamemo in da se ti z učiteljem ujameš je izredno velikega pomena in zato v bistvu jaz to pozdravljam. Zaradi tega, ker s tem lahko mi naredimo napredek, lahko naredimo družbeni napredek, da jih imamo več, ko poučujejo, ko predajajo znanje in bo potem tudi svet, družba boljša, no. Tako da v bistvu jaz tukaj sam gledam, wow, super se je spomnil, kaj pa jaz lahko mogoče na to naredim, ne. In jaz idej ne dobivam toliko tega, da vidim pa gledam, kaj ostali delajo, mogoče mi malo prisostvuje, ampak jaz v bistvu ideje dobivam tako, tekom dneva mi pride, kaj pa če bi to, pa si pa zapišem nekam, pa pol to mogoče še malo bolj razdelim, opredelim, delam na dele in pa pol se tega lotim, no. Super. Kaj pa zdaj, na primer, ko ti zmanjka navdiha, zdaj rekla si, da si zapišeš, kje pa v bistvu iščeš, imaš kakšne profile, ki jih rada spremljaš? Ja, imam, jih bom kar naštela, jih imam malo več. Super. V bistvu jaz te profile spremljam tudi zaradi tega, ker dajo neko pozitivno noto, ker v bistvu te navdihnejo, ker ti kažejo, saj se da, ampak hkrati ti pa prikažejo tudi tisto realno stanje življenja, ne. In to je meni všeč, v bistvu ni toliko recimo na poučevanju, ampak je v bistvu na tem življenjskem pozitivnem duhu. Recimo tvoj profil je tudi zelo dober, tudi recimo dobiš pol tudi nekaj uvida, tukaj bi pa lahko se še izboljšala, ne, tudi iz poslovnega vidika, tukaj še moram delati. Tako da to je super, ne, sploh za začetnike nas, ko bi, pa ne vemo mogoče kako bi, pa da so taki profili, no. Super, To, hvala. no pa imam še Saro Ruter, Mami kuha, Ljubki dom, Helena Kokot, ona je tudi recimo zelo dobra učiteljica, deva tudi gradiva, super. Zabavno učenje, nasveti učiteljice Nine, logopednica in pa Anja Oman. Kar nekaj jih pa tudi jaz poznam, pa kar nekaj jih tudi redno spremljam. Lepo. Lepo. Naborno. Kar naprej, jaz bi te pa rada zdaj vprašala, kakšne pomembne lekcije si se že naučila kot podjetnica? Res, da si začetnica že čisto, ampak zagotovo imaš kakšno pomembno lekcijo, ki bi lahko predala naprej. V bistvu moja pomembna lekcija je, da v bistvu za začetek, preden se spraviš v bistvu biti podjetnik, je to, poslušaj sam sebe. Zdaj, če boš ti na začetku in da boš poslušal vse druge, ki ti vedno dajo pod noge, kaj če ti ne uspe, ampak kaj če se bo pa pol to zgodilo, kaj pa to, pa to lahko pride, pa ono lahko pride. In v bistvu jaz sem potem zbrala pogum in sem rekla, dovolj, kaj pa če mi uspe? Dajte mi to govoriti, dajte mi reči, kaj pa če ti rata. Ne pa tisto, ne bo ti, kaj pa če se pol zadolžiš, pa kaj če te pol to in to in to. In v bistvu mene tudi to bremzalo, ne, ker sem pol še jaz začela tako v bistvu podzavesti, kaj pa če mi res ne rata, kaj pa če to ni za mene, pa toliko je tega dela, pa birokracija, pa računovodstvo in tako. In se pol začneš to razmišljati, ampak pol moraš ti sam sebi reči, ne, stop, če je to moja želja, če je to moja pot, grem po tej poti. In vsaj poskusiš. In greš. In zato v bistvu polagam vsem, ki se še sprašujete, če čutite, da je to za vas, zakaj pa ne? Kdaj, če ne zdaj? Pa poslušajte sebe. Vsi ostali lahko govorijo, da ti ne bo uspelo, ampak noben ni na tvojem mestu. Od tebe je odvisno. Kako boš, na kakšen način boš, kdaj boš. In to v bistvu polagam vsem, da ne poslušate vseh ostalih, ki ti vedno govorijo, da ti ne bo uspelo, poslušaj sebe. Ker če imaš ti to željo, pa ti verjameš, da ti bo. In ti bo. Bravo, koliko ti lepo povedala. Ta strast, pa ta pogum, pa mora narediti pravo podjetnico, to ni druge rešitve.
Ful lepo. Zdaj si to že povedala in nasvete dala vsem podjetnicam, tako da midve bova lahko že zaključila najin intervju, razen če bi ti rada še kaj sama povedala. Ja, v bistvu še to, da glede na to, da imam jaz normiran, v bistvu na normiran način, bi rada tudi to povedala, glede na to, da imaš še storitev, da jaz lahko sama urejam in da mi ni potrebno še v tej prvi fazi imeti računovodkinjo. In v bistvu to je bila tudi prva izkušnja, ker je bilo pa meni tako, kako pa bom jaz zdaj to račune plačevala, pa koliko to pride na mesec, jaz so to lahko vse na spod točki vprašala, meni so vse tako lepo razložili, še na mail so mi poslali, da bom ja imela še pač za ziher, ne, da si kdaj še pogledam. In lahko preko e-davke ti to vse lepo urediš. Poleg tega, če pa se ti zatakne, ima pa e-davki v bistvu možnost, da lahko pokličeš in vprašaš kako in kaj in te vodijo čez cel postopek. Tako da tukaj bi jaz pač rada povedala tudi to, ne se ustrašiti, ti pomagajo, samo vprašaj. Vprašati treba in te spod točke so temu namenjene. Tudi jaz sem že velika delila njihove informacije, ker se mi zdi, da tam res vse dobiš in moraš v bistvu kot podjetnica se moraš se moraš obrniti na njihovo točko, zato so namenjeni. Je pa stvar vse, kar se mora pogovoriti in v bistvu gledati na svojem lastnem primeru. To je pomembno. Točno tako, vsak primer je edinstven. Tudi recimo eni bojo imeli blago, bojo imeli material, tam recimo ta način, ki ga jaz imam, odpade. Jaz, ki imam bolj storitev, pa ko v bistvu imam še to možnost, da imam pisarno, lahko grem bolj postopoma, lahko grem bolj počasi, zaradi tega, ker nimam spet toliko velikih stroškov. Če bi pa jaz imela drug način, pa ne bi mogla na ta način delati, kakor delam. Hvala za vse te informacije, verjamem, da bojo prišle prav. Ja, je pa še nekaj bi rada povedala, vkolikor ste mamice, redno zaposlene in je želja po še, pejte po še, samo si zorganizirajte čas. Marsikdaj je treba pogledati na sebe, jaz sem imela že velikrat v bistvu to, da me je telo prebremzalo, da je bilo tako, opa, čakaj malo, zdaj greš pa mogoče malo čez sebe, ne, pa si se mogel ustaviti, pa si mogel se odpočiti. Zato je zelo pomembno, da takrat imate dobro organizacijo časa in da ko vidite, da telo ne gre, se malo ustavi, malo odpoči, pa naprej. In se ne smeš kriviti, če v tistem trenutku ne gre. Vse bo prišlo s pravim časom. Točno tako, ja. In kako si ti v bistvu zdaj organiziraš dan, da ti je lažje? Jaz, dobro komunikacijo s partnerjem, to je v bistvu na prvo mesto, da si priskrbiš varstvo, ker tudi če si pač ti recimo, če si mamica, pa da moraš potem plačevati varstvo za ta čas, ko delaš, pa v bistvu ni neka zaslužka v zadnji, ker v bistvu daš to varuški ali pa tako. No. Ampak je pa dobro, da te partner podpira, da se v bistvu tudi prej zorganizirate, da tudi imaš v bistvu nek pregled čez cel teden in poveš, jaz imam v ponedeljek popoldne to pa to, ok, pa recimo ti narediš obratno, zdaj bom pa jaz imel otroke ali pa jaz imela otroke, pa si ti prost, pa lahko ti delaš, ne, v bistvu, da ne daš potem tudi vsega tega bremena na moža. To je tudi dobro, no. Ja, točno to. Sodelovanje, ne? Ja. Na ta način. No, jaz pa dosti komuniciram in z možem in z mojimi starši, da lahko potem se organizira varstvo in da lahko jaz delam to, kar delam. No. Super. Imaš svoje pleme, pravijo, ne? Ja. Super. In v bistvu ga moraš imeti, v bistvu, če hočeš tako uspeti, je zelo dobro, da imaš ljudi okrog sebe, ki ti pomagajo, ki te podpirajo, ker če ne, je to res zelo, zelo težko verjetno. Pa tudi, kar razumejo, da je to tvoje poslanstvo in da si se za to odločila in da ti pomagajo pri tem. Ne? Ker začetki so vedno najbolj naporni, kot si rekla, težko imeti nekoga, ki te bo skozi obremenjeval, ne moreš, probleme boš imela, ne boš mogla zaslužiti, ne karkoli se spomne. In je dobro imeti tako močno podporo zraven. Ne? Ja, se to ogromno pride. No? Ogromno tudi pomeni, da lahko daš ti otroka nekomu merkati, ki ga zaupaš. In zaupaš, da bo on z otrokom dobro delal in si ti pomeri, ne pa da si ti, ko greš delati, pa čez živčnik, kam mu bo dal za jest, kaj mu bo dal za jest, ker pa to tvoje delo ni tako učinkovito, kot bi lahko bilo. No? Tako, misli so vedno druge potem, ne? Ja, sploh kot mama, ne? Je to. Ja, mamice pa še majhni otročki, a ne, potem pa ko bojo malo večji, vas ne bojo več rabili. Bojo prosili, pejte, prosim, vzemite si čas. Ja, se to. Mateja, kako si predstavljaš tvoje podjetje za prihodnost? Da rastemo, da oblikujemo skupnost, ki si pomaga in da smo srčni ljudje, ki poučujemo, predajamo znanje in se želimo dobro družbi.
Na ta način in meni je v bistvu tudi to najbolj pomembno, da si pomagamo in s tem, kar imamo, da pomagamo drugim. Ker recimo jaz tudi nimam vsega znanja in mi je dobro in dosti pomeni znanje od nekoga drugega in če to damo skupaj, lahko naredimo čudovite stvari. Točno to, sodelovanje. Kako si Ja. lepo povzela. Vesela sem, da sem te spoznala, vesela sem, da si delila svoje znanje, svoje srčne trenutke, ker ta medvrstniško sodelovanje ali pa nasploh sodelovanje, to je nekaj, kar si tudi jaz želim. Jaz sem tudi Ja. rada v družbi starejših, ker me vedno nekaj naučijo. Zdaj sploh, ko sem še vrtnarka postala po ta novem, zdaj jih imam sploh. Ja, zdaj one so zame zakladnica vsega možnega znanja, ne, in od njih črpam, tako da jaz to čisto podpiram in tudi želim si, da bi to uspeli in da bi uspeli tudi večjim ljudem to narediti, večjim okoljem. Zdaj ti si v Krškem, upam, da boš uspel tudi V na ostalih Sevnici. Jaz sem v Sevnici. v Sevnici, se opravičujem, da bo uspel tudi ostalim, da bojo tudi to videli. Saj verjamem, da je že veliko tega, mogoče sama tudi nisem toliko seznanjena, tako da sem vesela, da sem te spoznala. Vesela sem, da si delila svojo podjetniško pot. Želim si, da bo raslo to zaupanje, da bo rasla to pleme, kot sem prej rekla, ne. In hvala, da si delila tudi to strast do izobraževanja, do poučevanja, ta srčnost, ki bi mogla ostati v tem okolju, kjer so otroci majhni, Ja. kjer se učijo od nas in mi smo tisti, ki jim lahko damo popotnico za življenje, ne. Ja. Verjamem, da bo tvoja zgodba v navdih vsem, ki so spremljali ta intervju in želim ti veliko uspeha na nadaljnji poti. Vsem, ki ste pa pogledali najin intervju do konca, pa se zahvaljujem za pozornost. Vesela bi bila, če se naročite na moj kanal in polajkate video in me s tem spodbudite, da posnamem še več takih vsebin. Povabim vas, da pogledate še preostale intervjuje in se pridružite skupnosti, kjer bomo skupaj rasli in se učili. Za več poučnih vsebin pa skočite na moj Instagram profil, kjer sem najbolj aktivna. In ne pozabite, vsak začetek se začne s prvim pogumnim korakom, bodite pogumni in dovolite si sanjati sanje. A ne, Mateja? Ja, točno tako. In hvala za priložnost, da sem se lahko predstavila, da sem lahko delila v bistvu vse moje izkušnje in upam, da bom s tem mogoče komu pomagala, ga v bistvu opogumila, da naredi ta prvi korak, ki bo za njega nekaj najboljšega. Zagotovo boš, zagotovo.